Ena prava prvenstvena tekma. Vedeli smo, da bo težko, domačini so dober nasprotnik. Mi smo zelo dobro igrali, tako da na koncu tudi mislim, da zasluženo zmagali. Prvi polčas dejansko se je zdelo, kot da ni neke ideje, kako prebiti to zelo dobro obrambo in postavitev Oplasta. Ja, v bistvu ni tako lahko, vedno je težje igrati žogo, lažje se je braniti, tako da mi smo bili potrpežljivi, to sem tudi zahteval od igralcev, da ne delamo neumnosti, da ne delamo nepotrebnih napak, tako da v bistvu smo prvi polčas nismo preveč riskirali, v drugem polčasu smo mečken več probali tudi poriskirati, pa se nam je na koncu to obrestovali. Kakšno pa so bila navodila v polčasu? V bistvu v polčasu so bila navodila, da držimo žogo, delamo svojo igro v obrambi, igramo tako, kot smo zmenjeni in na koncu je to pripeljalo do zmage. Verjetno bi bilo lažje tudi zaradi tega, ker ste zelo hitro izenačili. Ja, to je sigurno, takoj smo izenačili, čeprav smo potem spet takoj dobili na 2-1, ampak mislim, da tudi ne bom rekel, da sem verjel vsakem trenutku, da bomo zmagali, ampak sem mislil, da vsaj izenačili pa bomo. Kaj pomeni za vas to prvo mesto? V bistvu mi gremo iz tekme v tekmo, zdaj se približujejo tiste ključne tekme. Prvo mesto seveda pomeni to, kar je naša želja, normalno, hočemo biti prvi in to je to. Je to tista psihološka prednost napravimo ostalim tekmicam? Joh, mislim, psihološka. Pač trudimo se, kakor se lahko, da smo prvi, zdaj, če bi bil nasprotnik boljši, pač bi mu čestitam. Kako blizu vrnitve na parketi Mile Simeunović? Pa jaz upam, da že naslednjo kolo, da bo igral.